Mama bo razkrila skrivnost, kako se pripravi pravo kmečko zelje. No, mama, kar povej. Ja, daj, cele stre sem tla noter, da ga lahko fest operem. Ja, vse prav težko. Puna, pa vanj podijem. Da je pa dosti pa pran. Da je ga dam pa kuhat. Da dam pa malo kimlja noter. Da se bo kuhal, pa ma pa videl, če bo preveč kisel, ba mohla vadlet. Pa drugič za let. To boš pa posnela, a ne? Krompir moram tudi naložiti. Ko bomo krompir dali, se to bo kmečko zelje, daj. Ne? Ja, no. Je treba še krompir. Naložiti, pa boš pa rajš pa posnela. Mama bo sedaj olupila krompir in ga pripravila. Daj, skrompir ložim. Za zelje. Ko bo pa kuhan, boš pa naprej posnel. To še dolž čakala, če bo. Sam ga moram fest vopreč. Pa pa ta prvo, ta prva voda stran vlijem. A frično natočem pa dlano dam. Kuhat. Kuhat ga dam, ko bo pa kuhan, pa ma pa naprej. Še drugega ni daj. Mama, krompirja ne soli, ker bo šel potem v zelje in potem to vse skupaj posoli. Krompirja pa posebej ne soli. Daj vam pa sam malo vodlila, zato ker ni hodil, ki so zelje. Krompir je že tudi kuhan. In bom zdaj malo krompirja, da je župe noter na ozele, da ne utreba v nevade. Tako. Zdaj pa tam nazaj gor, vrel, tla, bom pa prepražila čebula, malo vola, pa malo moke, da bi dala noter. Zato, da je boljši okus, ki je malo čebule noter.
Ja. Daj pa spet malo počakaj. Čebula je najprej prepražena, potem se doda ja. Moka. Ja, tudi ona mora za jed danes. Tako. Daj pa tola premešam. Kula. Daj pa ulijem bata noter. Zdaj se je pa že toliko zgostil, da lahko vzaj le stresem. In pa pa, da lahko me vstane, pa takole naredim zelam, poberem da. Tako. Zdaj more pa to prevrat, pa cajta. Bom pa krompir malo prevrat veš. Kola. Zdaj sem že imela ena ta velika kuha. Zdaj dam pa ta krompir bele. Kako lepo diši. A pa prčka. Moram pa popustiti, če je da slan. Zame je za dost, za druge pa če bo pa malo, pa posolite.
E pa še nekaj. Če imate rad, v ta zdele pa še je v cvirki. Pa nad sva pa Zvonka Zbirčne, pa namalava za Bilenga, pa čisto pa da v cvirke. Tako, dele je fertik, da moram pa še nekaj povedati. To bote slišali. Če hočete pa tiste zele, ga pa lih tako lahko skuhate, pa čebule, pa ena mehna žlička sladkorja, vse prepražite, ampak ta prvo čebulo prepražite, pa še let sladkor, če ne se zažge. Pa zele, pretenčite noter, pa z moka potresete in to je tenčten zele, ki so tako brez krompirja. Super. Hvala. Ja. Hvala, mama. Kislo kmečko zelje, ja, je kuhano. In da je kuhano.